Tri desetletja delovanja društva je lepa doba, če pa je društvo še aktivno, je toliko bolj vredno občudovanja. Na slovesnosti so najbolj zaslužnim članom podelili priznanja, tudi dva najvišja. Ja, to je potrditev nekega dolgoletnega dela, tudi nakazuje, da so odnosi v društvu v vseh letih zelo dobri, da smo imeli srečo tako s predsedniki upravnimi odbori, tudi člani, podaril bi, da sodelujemo vse tri belokranjske občine, da smo homogeno društvo. Raven sadjarskega znanja v Beli krajini se s pomočjo društva v treh desetletjih močno dvignila. V bistvu se uči skozi. Obiskujem vsa ta predavanja, ki so, ta strokovna, ki nam strokovnjaki predavajo in vedno pri vsakem predavanju nekaj novega se znam, se naučim, tako tudi v ostali člani in to je nekaj vredno. Ne? Društvo šteje okoli 140 aktivnih članov, ki se redno udeležujejo strokovnih predavanj in ekskurzij, tudi delovnih akcij. Ob visokem jubileju si želijo plodnega delovanja tudi vnaprej, predvsem pa, da bi izpolnili začrtani program dela društva. Da bi lahko šli tudi na strokovne ekskurzije, to si člani zelo želijo, kajti le na teh strokovnih ekskurzijah dobimo nova znanja, ki jih mi potrebujemo, oziroma druženje vseh članov je zelo, zelo pomembno. In da bo društvo ostalo eno bolj aktivnih v Beli krajini.